Ko so mobiteli prišli ven, so bili dragi kot žafran, ampak tega se ti ne spomniš. Tudi tega ne, da so zgledali kaj en cegu z anteno. Pol, ko so pa končno dovolj mehni ratelj, da jih lahko sabo vzameš, pa boh ne dej, da jih v sabo vzameš čez mej, pa kličeš domov ali pa obratno. Ker bi te cenej prišlo, da naročeš taksi direkt iz Nemčije, da te pripela sporočilo. Ja, zdaj je pa vse ena, ne, ker se klici poenoteni po Evropi. In kdo je to zrihto? EU je to zrihtala. Ti pa zrihtaj, da greš volt. Jaz grem, ti pa tudi pedi.